In kar nekaj vinarjev je na vinski vigredi prejelo zajeten šop priznanj. Med njimi največ družina Prus. Tako da prijeli smo 17 velikih zlatih medalj, 21 zlatih medalj, tako da je velika bera. Na slovesnosti ob uradnem odprtju jubilejne 30. vinske vigredi pa so najbolje ocenjena vina nagradili šampionskimi odličji. Najboljšo metliško črnino je pridelala družina Plut iz Rašičev. Najboljšega belokranjca pa imajo v semiški kleti Malnarič Nampel. Zelo fajn, no? Lepo je spet dobiti po dveh letih zopet naša metliška črnina, zopet šampion. Delo v vinogradu je težko, v kleti je težko. Prodaja ni enostavna, ko pa dosežeš toliko dobrih odličij in šampiona, ti pa da voljo za naprej delo. Predsednik države Danilo Tirk je najvišje odličje šampiona vinske vigredi podelil grajski kleti Šturm za njihov rumeni muškat ledeno vino letnik 2007. Občutki so prav gotovo zelo lepi. Moram pa reči, da sem vesel tega priznanja in da je to priznanje ne samo meni, ampak celotnemu kolektivu, ki je sestavljen tudi iz družinskih članov. Kot je dejal predsednik države, so lahko belokranjski vinarji ponosni na svoja vina. Z veseljem so po njih segali tudi obiskovalci vigredi. Kam pa kam? Belokranjska vina, nekaj lepšega. Držijo nas po koncu. Niče, ampak ti obiskovalci, ki so prišli, so uživali v teh dobrih vinih. Tudi ponudniki smo se jim lahko bolj posvetili, tako da mislim, da je bila promocija belokranjskih vin na zelo visokem nivoju. To pa je tudi cilj vinske vigredi, ki je v minulih 30 letih odločilno vplivala k dvigu kakovosti belokranjskih vin, pravijo vinarji.